Vse moramo od začetka. Hi, this video is gonna be in Slovene language, so make sure to turn subtitles on and see what mistake I made, so you don't do the same. Živijo! Zdravo, sva Jure in Nuša in to je video predelavi kombija številka 2. Če te zanima, kako se ne dela strešnega pritlažnika, si pa na pravem mestu. Pri predelavi kombija sem se najprej lotil strešnega pritlažnika zaradi čist iz preprostega razloga, ker nisva imela še oken naročenih. Če si pogledaš najin prvi vlog o idejni zasnovi, tukaj le gor nek, boš lahko videl, kakšen namen sva si zamislila za ta strešen prtlažnik. Edina stvar, ki sva jo pa res hotla dosežiti pri tej predelavi, je pa, da je konstrukcija taka nizka, zato da ne zgledaš kot ena dvogrba kamela. Začnimo na začetku. Najprej sem mogel premeriti streho, da vidim, s kakšnim dimenzijami imamo upravka, potem je bilo treba zrisati načrt, naštudirati sistem montaže, pa na koncu še naročiti material. A ja? Pa ena izmed teh stvari ni šla lih po načrtu. A uganeš kjera? Evo, da zaključimo zdaj saj streho, če že ne druga. Oziroma nam še zaključila, ampak saj nekaj, da naredimo. Zdaj bom dal na nosilce ta ekstrudiran aluminij, ki sem ga pofarbal na črno. Zdaj, ta črna je res taka boga, tako da bo enkrat šlo dol in pride ta dve dolge takole, pa še pa je takole prečno lepo. Ja, Peugeot Boxer ima take nosilce, take štiftke v obliki črke T. Potem sem pa dal po meri delati take nosilce, v bistvu to je poln aluminij, ki ima dve lukance skos. Ne vem, se vidi, takole dve lukance. Pa tle ima take reže, da v bistvu ta T lepo paše noter, se tam potem pokazal. Na to gor pride tale delček, še prej pa od spodi dve take gume, ki sem jih zrezal za ne stare zračence. Takole, takole, pa ta gor. Na to gor pride poj še en takle delček. In tukaj skos pa lepo dva taka šraufa, cek, cek, prišraufaš in poj v bistvu, kar se to zgodi, ta vleče gor, ta drugi del pa potiska dol, tako da ga v bistvu ujame vmes ta štiftek tukaj. Ta zgornji del je pa v bistvu pa je samo nosilc, na katerega lahko un ekstrudiran aluminij pol gor prišraufam. Zgleda pa vse skup takole. Zdaj to ne gre nikamor. Imam pa eno idejo, ko lahko preverimo, koliko je to zihr. Ej, če je dober narejen, me je vzdržal. Ja, je! Zdaj imam pole vaulting competition, oziroma po slovensk skok s palico na streho kombija. Ajde, malo navijemo.
Veš, ko sploh ne bilo slab, da bi se jaz nehal zajebavati pa delal naprej. To sem že prej opisal, ko ta sistem deluje, da dobiš v bistvu ti neko ravnino, pa je pa ta ekstrudiran aluminij, ki je tukaj, je pa v bistvu to je ta lahek del, no. Samo tiste posebne šravfe rabaš, ki sem jih prej pokazal, da ga sam pošravfaš gor in je to. Pa stoji, zdaj sem še moram to zategniti. Potem sem na tleh začasno sestavil sončne panele in prečne aluminijaste nosilce, na katere sem že prej namontiral kotnike. Zvrtal še vse potrebne luknje za šraufe, da slučajen paneli ne poletijo kukar ena Aladinova leteča preproga, medtem, ko bo naš badi šibal po svetu. Vse skupaj sem pred končno montažo hotel vršiti na streho kombija, zato da vidim, če vse štima prejem začnem povezvati kable sončnih panelov. In kukar se je to zdela time wasting poteza takrat, se je na konci skazal, da je v bistvu perfect decision, ker je to pokazal eno veliko težavo. In to je premal prostora. Tale strešni nosilc zdaj ratuje pain in my ass. V moji glavi je bilo to sam zrišeš, položiš skup, pršraufaš in done. V realnosti je pa to mal drugač. Let me show you what I mean. Bilo je čist premal prostora, da bi z roko ali pa orodjem lahko zran pršil in pršraval vse tako, kaj je treba. Kljub temu, da sem pa računal na ta problem in sem načrtno postavil kotnike zelo na rob nosilcev in imam res osko roko, sem se še vse natknil. Neč, to so zdaj trenutne težave, katere je vam idva že odpravila, ker pač ne gradiš tega vsak dan, se učiš sprota, ne? Do večera sem bil še mal trmast, pa sem hotel sam sebi dokazati, da bom lahko vse en zašraufal, potem sem se jo mogel priznati, da bom mogel najti drugo rešitev. Se ne vem, kak naj to povem, na lahek način, ampak vse moram od začetka. A fora je, da ne moram z roko zran prijeti in ne moram zašraufati, tako da sem mogel zdaj vse dol pobrati in zdaj moram vse od začetka. Ja, mislim, da je to boljša opcija. Ker če nam zdaj od začetka šel, se bom po ena dolgi rok še bolj na not a good thing, but I guess I made a mistake, so you don't have to. Glede na to, da je dopoldne že takole zgledal, sem bil kar razočaran, da sem mogel komplet vse dol pobrati, zato sem kar takoj začel s planom B. Teli nosilci bodo zdaj mečkan drugačni, ker ga bo v bistvu iz zunanje strani ga bom pršraufal, tako da cel okvir bom na tleh sestavil, pa ga pa naenkrat gor dal, pa samo iz zunanje strani pršraufal. At least that's the plan, let's see whether this plan will work. To je pomenil vrtanje novih luken, katere sem skor na napačni stran zvrtal. Ja, že grem, evo. Da ne bi slučajno pozabil, sem naredil še lukno za kable sončnih panelov in jih potegnil kombi skozi pokrov za kable. Malo mi je mrz, ej. Spravim se tega delati na drugi snežni dan v letu. How good, a? In če vidiš, da je ful mrz, pa da je to verjetno ni lih najbolj cajt za tole delati, ampak dober. Kar je treba, treba je, a? Ne čuta več prstov na rokah, na nogah. In pa je zdaj ful zanimiv, ko moraš matico zategovati. Hello! No, s tokle placa jaz razpolaga tlele v moji delavnici. Tako da, dejmo hiter tele sončne panele gor namontirati na streho, da upajmo več placa. Znoru bom lega.
glede na to, da je vse ostalo narejen, moram zdaj tele kable še nekako pogruntati pa jih zvezati z vezica. Dobre, nič ne bodo se strgale. Dobar, preverjeno. Naredili smo, jutar bomo pa gor namontirali. Plan je, da se tole dvigne z gurtnem pa z vidičarjem nad streho in pa sam dol položi zraven pršpona, pa upamo, da je to to, da je to funkcionalna streha oziroma strešni prtlažnik. Drž pesti, prosim. Here's a fun fact for you. You know how I did this? Oh, wait a second. I'm gonna ask Google something. Okay. English dictionary. To hope strongly that something will happen. Keep your fingers crossed. So basically in English, when you do this, you cross your fingers and you say fingers crossed. And basically you hope strongly that something will happen. But in Slovene, if you do this, then basically that means that you don't want something to happen. Which means, for instance, if you say to somebody, have a good day, you actually don't want them to have a good day if you have your fingers crossed. We would say, držim pesti. In translation, that would actually mean, I'm holding my fists, but it means the same as fingers crossed. There you go, now you learn something about Slovenians and how charmingly weird we are. Ok, dan day za strešni prtlažnik. Pa da vidimo, koliko močno si držal pesti. Celotna konstrukcija ni lih najlažja, zato sva mogla poklicati okrepitve. Vsejen pa surova moč sosedov Mateja in Mareta ni bila dost, tako da je tudi viličar prletu pomagati dvigen celotno konstrukcijo. Za spremembo pa z montažo ni bilo težav, kar pomeni, da si močno držal pesti. Hvala ti! Le ratalo. 900 vatov na strehi, zdaj še počaka na ostale komponente. Zdaj, ki je narejen, vidim, da bi se montaže verjetno res lahko malo drugač lotil, ampak, lej, who cares, na konci je spadil tako, kot sem si zamislil. Tako da se nemam preveč sekiro, čuj. Res pa je, da ni še čist dokončan, manjka še tukaj le zraven ta mala terasa, pol pr kraj ščitnik za veter, pr kraj pa odspredi v bistvu. Pa še Wi-Fi booster razmišljam, da bi tudi namontiral, ampak to še ne vem. Drugač, te alu nosilce pa lahko naročiš tudi pri nama, ker enkrat zaženeva spletno stran. Rad bi se pa zahvalil še sosedoma Maretu pa Mateju za pomoč pri montaži tegale. V naslednjem vlogu bomo pa vrtali v tale kombi, tako da hiter se naroči na najin kanal, zato da vidiš, če je šlo tam vse po planu.
To bi bil pa dober posnetek, zdaj da padem dole. Če pogledaš najin prvi vlog o idejni zasnovi, tlele gornji, bo Fredi povedal. A boš ti povedal? Kaj? Aha? Ajde, šibej, no. Rita. Mislim, da treba malo kombi spustiti.